S tem se strinjam, da je petek 13. nesrečen dan, ker se mi je takrat zgodilo veliko nerodnega in takega, ki me nobeden ne bi pričakoval. Dobila sem zelo slabo oceno. S tem se ne strinjam, da je petek 13. nesrečen dan, zato ker se mi danes ni zgodilo še nič slabega. Ne strinjam se, da je petek 13. nesrečni dan, ker se mi ni zgodilo še nič slabega. S tem se strinjam, da je petek 13. nesrečen dan, zato ker se mi je na ta dan pokvarila ura in ker sem dolgo slabo oceno. To, da je petek 13. nesrečen dan, za mene velja, ker se meni zdijo vsi dnevi enaki. Da je petek 13. nesrečen dan, to za me ne velja, saj mislim, da tisti, ki verjame, se mu bo to zgodilo, tisti, ki pa ne, pa se sigurno ne bo.